Bilo je 8. januarja 1943. V noči je snežilo, jutro pa je vstalo svetlo in prijazno. Sredi dopoldneva so se prve nemške kolone pokazale na gozdni poti, ki je vodila nad taboriščem proti Rušam. Vsak trenutek se je lahko vnel boj. Toda, glej, nemški vojaki v zelenih uniformah so šli mimo. V gozdu je zavladala tišina, kot še nikoli doslej. Nedelja je bila in iz doline je veter prinesel glas zvona. Opoldne. Tedaj so se nad taboriščem vnovič prikazali nemški vojaki. Korakali so počasi, brez glasu. Ali bodo zopet šli mimo? Že so prve zelene postave izginjale med drevjem, ko je tišino presekal ostanjen strel. In, kot bi trenil, so se Nemci obrnili in zapodili naravnost proti partizanskemu taborišču. Prvi nemški vojaki so se približali okopom. Reka zelenih uniform se je razlila kot povode med drevjem. Toda že so partizanske puške udarile po napadalcih. Zarohnili so mitraljezi v strojničnih gnezdih, zelene uniforme pa so se obrnile in zbežale v globino gozda. Na dokopi pa se je dvignila zmagoslavna partizanska pesem. Toda boj se je šele začenjal. Vedno nove nemške kolone so se zgrinjale na osankarico vojaki, policisti, vermani, oddelki z minometalci. Obkrožili so taborišče od vseh strani in se pognali drugič v napad. Vnovič jih je partizansko orožje prisililo, da so se odmaknili. Na to so se oglasili nemški minometi. Kot da se je odprl pekel, ko so njihove mine zaorale po taborišču. Toda partizani niso pa zapustili svojih položaj, čeprav je pričela med njim kositi smrt. Nenadoma pa je sovražno orožje obmoknilo in iz globine gozda je nekdo zakričal. Banditi, predajte se! Predati se, poteptati partizansko čast, pasti pred sovražnikom na kolena, nikoli. Posmehljiv krohot je bil Nemcev odgovor. Klic Katarine, komandantove žene, ki je z visokim, presunljivim glasom zapila. Na juriš, na juriš! Gor se je zavil v dim in požar se je plazil po razdejenem taborišču. Nemške uniforme so se tretjič približala okopom, preskakovala so jih, vdirala v taborišče. Komandant Groga se je zrušil z razstreljenimi prsmi, bataljonski trenik dr. Mrož je umiral smrtno zadet. Po svetovalci Soni, mladi partizanki iz Ruš so v vseh strani segle nemške roke. Ko je videla, da ni več rešitve, je odvila ročno bombo in jo zagnala predvsem na tla, da je raztrgalo njo in tiste, ki so jo hoteli prijeti. Peščico preživelih je komisar Rajko zbral po poslednjemu jurišu. Tudi stari Šarh je bil med njimi. Pognali so se po bregu nizdol proti potoku, ki je tam tekel v Jarko. Toda za manj. Nemške strojnice so jih pokosile. Najmlajši Šarhov sin je med bojem splezal na drevo. Od tog je za svojo puško umiril na sovražnika. Že se bolj bliža koncu, ko je pod seboj zagledal nemškega oficirja. Pomeril je van in sprožil. Nemški oficir je strahotno zarju, se prijel za glavo in okrvavljen zrušil. V naslednjem trenutku je nekdo najmlajšega Šarha za brzo strelko sklatil z drevesa. Karel Destovni Kaju, naša pesem. Moja pesem ni le moja pesem, to je krik vseh nas. Moja pesem ni le moja pesem, to je boj vseh nas. Biti mlad v teh težkih časih, to se pravi brez mladosti biti mlad. Zreti starega sveta propad, skrivati premnogo nad. To se pravi biti mlad. Pa vendar je sreča biti mlad in poln nad. Karl Destovni Kajuh, ki je si mati. Veš, mama, rad bi ti napisal pismo. Poslal bi rad vsaj kak pozdrav. Že dolgo je, odkar več nismo skupaj. Da bi le to lahko ti rekel, da sem zdrav. A kam naj pišem? Ste doma ostali?
Jaz sem še srečen, ker sem jim ušel. Le kaj s teboj je? So te kam pregnali? Te v šlezi morda je glad izšel. Kjerkoli si, povsod sem jaz s teboj. Povsod je s tabo moj pozdrav. In kjer sem jaz, si tudi ti z menoj. Zato ne misli, da sem samo stal. Morda nikoli več ne bova zrla si v obraz. Vendar nikdar ne bom pozabil na te. A želel bi, da ne tihne prejmi glas, dokler ti ne porečem. Glej, ta svet je tudi zate. Karel Destovnih Kajuk, slovenska pesem. Samo milijon nas je, milijon umirajočih med mrliče, milijon, ki bijajo mu kri brliče, en sam milijon, ki ga trpljenje krtoviče in vendar ga nikoli ne uniče, nikoli in nikdar. Zato, ker nismo trhle bilke, ki potoči ovene, ker mi nismo le številke, smo ljudje. Edino hlapci cvilijo ponižno kakor psi in lajajo, da nas je malo, da bi v uporu vse pobralo. O, če ljudi bi ne bilo pri nas, ljudi, ki ne ubogajo na vsak ukaz, tedaj bi nas že kdaj odnesel plas. Tako pa še živimo, čeprav nas je milijon samo. Zdahnili bi, da ne trpimo, z uporno dvigeno glavo. Kajuh materi padlega partizana. Takrat, ko je prvič očice razprl, takrat si v radosti plašno strepetala. Samo da mi ne bi, da ne bi umrl. Takrat, ko na prsih je tvoji še spal, takrat si mu nežno v solzah še petala. Glej, iz tebe cel fant bo postal. Postal je tak fant, da bi gore premikal, nikoli se ni klicu svobode izmikal. Tako si mu slegla poslednjič v roko. In v tebi je klelo, da, vrnil se bo. Zdaj veter raznaša besede njegove, prisluhnila tanko, da čuješ glasove. Lepo je, veš, mama, lepo je živeti. Toda za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti. Na tistem mestu, kjer je padel pohorski bataljon, stoji danes mogočen spomenik. In tisoči z vseh koncev sveta prihajajo na ta kraj, prebojen se partizansko krvjo. Tako tiho je tukaj. Kdo je prisluhne, pa bo lahko ujel pritajen šepet, ki se oglaša med drevjem. To je odmev partizanske pesmi, ki je nekoč tu preglasila lajanje mitraljezov in eksplozije min, pesem o svobodi, ki je nič na svetu ne more preglasiti. Dokler jo pojajo pogumni in neuklonljivi ljudje.